Ko se podjetje, ki je tradicionalno znano po svojem zadnjem pogonu, odloči, da bo predstavilo štirikolesni pogon, gre res za veliko stvar. In takrat pošljemo na teren svojega najboljšega poročevalca. Tukaj smo na predstavitvi BMW-jevega pogona X-Drive, ki je trenutno najbolj revolucionaren pogon na svetu. Excuse me? Sprechen Sie Deutsch? Nein? Ne? Ha? Ok, prvi avto že prihaja. BMW s sistemom X-Drive obvlada tako situacijo občutno hitreje in bolj učinkovito. X-Drive se odzove proaktivno. Tak sistem omogoča tudi varnejše spuščanje vozil na strmih klancih. Največja težava pri takšni vozni štirikolesnim pogonem je seveda mehko blato, a BMW-jev X-Drive vedno dobro požene. In da boste vedeli, tak pogon ni primeren samo za parkiranje na pločniku pred vašo trgovino. Iz BMW-jevega poligona X-Drive samo za vas Ciga Žolja. Pogon X-Drive bodo, roko na srce, veliko manj potrebovale limuzine kot na primer kakšno terensko vozilo. In BMW X5 ga bo, ukolikor ga čakajo takšne preizkušnje, še kako potreboval. Tovarna zagotavlja, da s tem novim pogonom postaja zmogljivejši, da stopa korak naprej od konkurence. Še dobro, da ne verjamemo na besedo in bomo resno preverili, kaj X-Drive prinaša za tega cestnega terenca. Zdaj mineva že 6. leto, odkar je X5 na trgu. In vsi pravijo, da je že prestar, da je pase. A če je to res, zakaj morajo vsi, vsak novi avto v tem segmentu, primerjati ravno z njim? Zato, ker je še danes težko najti športnega terenca, ki se po asfaltu bolje pelje kot X5. In zato, ker, ja, poglejte ga, a ni seksi. Ta avto je bil med prvimi v razredu športnih terencev. Danes je v tem segmentu 15 različnih modelov. In če želiš še obdržati vodilno mesto v segmentu, se moraš potruditi bolj kot kdajkoli prej. Pred dvema letoma so ga malce prenovili, zgolj zato, da je šel letnik lažje v korak s časom, kajti leto nastanka je segalo še v prejšnje tisočletje. In dan danes šteje v tem segmentu vsak dan. Pa če se avto vozi ali stoji na mestu. Po faceliftu leta 2003 je BMW v X5 ugradil hidropneumatsko zmetenje, ki omogoča prilagajanje višine vozila. Si predstavljate, s pritiskom na gumb se dvigne. Puncam bo všeč. Tudi če ga gledate bolj oddaleč, je X5 zlahka prepoznaven. Napihnjena karoserija, da kar poka po šivih nabokih, pokrovu motorja in blatnikih. Kdor ne ve, kaj gleda, naj si čisto od blizu ogleda ti dve ledvički. Na poti po noči je tu par močnih ksenonskih reflektorskih luči, ki višino snopa prilagajajo avtomatsko. Z zunanjim pragom ozaljšan X5 je sicer še bolj šminkerski, a vse veselje vas mine tisti trenutek, ko ga s hlačami nehote obrišete.
sicer pa šminko je treba znati nositi. Če so imeli inženirji v glavi področje, kjer bo ta avto blestel, je to zagotovo cesta. In z njim se boste po asfaltu vozili zares vrhunsko. Proga v Kranjski Gori je tako kot na pokalu Vitranc izvrstno pripravljena, takole pa sta se oba tekmovalca Nuša Anžovnik in BMW X5 spravila na start. Z osnovno nastavitvijo podvozja lahko hitro vozite skozi ovinke, se malo nagibate, dobro blažite zgubeno cesto in splezate na pločnik. Več vam lahko ponudi le še športni paket, ki poskrbi za trše podvozje. Če želite, da avto obstane na miru, potem uporabite zavore. Ogrevanje je pri alpskem smučanju sila pomembno. X5 je star 6 let, Nuša Anžovnik 9 let, torej izkušnje so na strani mlade Kranjskogorke. Kako pa se bo vse skupaj odvilo na tekmi, bomo videli čez nekaj trenutkov. Še dobro, da je to 6 let star avto in da nima ugrajenega iDrive-a. Si predstavljate, kolikokrat bi tako nebogljeni stali ob cesti, kjer bi vas iDrive dekoncentriral med vožnjo. Svetla dnevna soba. Ja, po kvadraturi zagotovo. X5 je na srečo eden tistih avtomobilov, ki niso veliki samo od zunaj, temveč so to uspeli zadržati tudi znotraj. Pet ljudi se tu pelje z lahkoto in vsem obstoječim udobjem. Takšnih žičnic ne najdemo niti v najmodernejših smučarskih središčih, sami pa lahko vidite, da je Kranjskogorska strmina izvrstno pripravljena, oprijem je enkraten. Usnje je na voljo za doplačilo, prav tako les z zaporniškimi črtami. Vsak ima pač svoj okus. Ergonomsko moramo izpostaviti dve stvari. Dober občutek v naslonjaču in preglednost na vse strani. Pri stikalih pa... Zdaj, ko smo se že navadili na zlovešči iDrive, je zopet križ, ker nam ta veliki vrtljivi gumb manjka. Ko pridemo do terenske vožnje, so se pri BMW-ju zavedali omejenih zmogljivosti X5. Zato so v svoj slovar upeljali besedne zveze, kot so gozdna pot, cestišče s slabšim oprijemom, zunaj velikih cest, kolovoz in tako naprej. Po prenovi tega avta so van ugradili pogon xDrive. Zdaj je pa naša naloga, da ugotovimo, kaj vse zanj predstavlja zunaj cest. Še zadnje priprave na tekmo. Ozračje v Kranjski Gori je že napeto, vzdušje na vrhuncu. Nuša je že zapela par smuči. X5 je pripravljen s svojimi 218 konjskimi močmi. Gledalci so se odpravili v iztek, da bi uživo spremljali ta zanimiv obračun. Tudi tisti, ki so pripravili progo, so odšli v ciljno areno in zdaj bomo zares videli, kako se bo vse skupaj razpletlo. Želeli smo voziti po terenu, a smo se vsaj z nečim ušteli, s kranjskogorskimi žičničarji. Slednji so progo namreč tako dobro pripravili, da imam zopet občutek, kot bi vozil po avtocesti. Tam pa, kot veste, BMW X5 blesti. The Ultimate Driving Machine proti devetletni punčki. Nuša proti BMW-ju. Dve na oko identični progi. Nekdo bo tu zadnji. In ker je teren jasno spolzek, bo ohranjanje smeri ključnega pomena. Najmanj, kar lahko naredimo, je, da zapremo to progo. Ta tekma sploh ni smiselna. BMW ima štiri noge, Nuša pa samo dve. Na tej zahtevni progi v Kranjski Gori bo tekmo dobil tisti, ki bo peljal bolj čisto linijo in tekma se je začela. Start in Nuša je startala hitreje, čeprav ima BMW X5 izvrsten pospešek. V zgornjem delu si je Nuša že prismučala nekaj prednosti. To progo je sigurno postavila konkurenca, kaj ti sosedna je precej lažje. Nuša na smučeh deluje bolj stabilno, kako agresivna linija BMW-ja. Vseeno pa je, se zdi vsaj,
pri BMW-ju preveč odrsavanja, ni čistih zavojev, Nuša je v prednosti in zdaj še velika napaka BMW-ja, kako ga je zavrtelo kljub njegovemu štirikolesnemu pogonu. Borba se nadaljuje, BMW se je vrnil, je lahko v spodnem delu proge, vendarle Bavarec še ujame kranjsko-gorsko smučarko, ki ima že BMW pospešuje, še ciljni smuk in zmaga gre v Kranjsko Goro.